Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Imamo delno sprostitev nekaterih ukrepov, ampak hkrati tudi napoved popolnega lockdowna čez božično novoletne praznike, torej od 23. oziroma 24. naprej. Zato sem se odločil preveriti, ali ljudje morda tudi že kupičijo kake zaloge hrane. Tukaj sem pred eno prehrambeno trgovino, kjer ljudje kulturno stojijo v vrsti in po sistemu koliko vozičkov, toliko strank trgovini čakajo na vstop, pa bom tu kar zmotil. Dobar dan, reporter Milan, pardon, spa, gospod, lahko malo zmotim. Dobar dan, donut imam samo en liter, še pa mu nujno. Dobre, mama, no ni te vprašal nič, kaj boš kupovala? Ja, pozdravljeni, torej stojite lepo v vrsti, že morda delate kake zaloge za praznike? Ne, zakaj, kaj te je? Kaj bo cušpern, ales? Pa dobre, mati, nehaj, ti pravim se menit, no. Slavko, ne pa vzdiguj glasu na svojo mamo, ki imaš masko? Kaj če je gospod inšpektor? Mati, ne rabiš met maske. Če je 2 metra do drugega oziroma družinska člana, ne rabiš met po novem. Pa kaj si norče, so rekli, da rute pa šali ne veljajo, samo to da prave maske. Kdaj si na zadnji dan gledala? Jo, vsak dan gledam, samo zdaj sem 2 dni zacumala. Pa kaj pa cumaš, pogledala bi, ne rabiš, zdaj ti pravim. Kdo je to rekel? To ti, kaj si ga volila. Zdaj pa si dol daj masko. Ne bom si dol dala, ker je 400 evrov, ali pa 200 na pol. Koga bi pa po tvojem volila? Župnik so lepo nam povedli v cerkvi. Poslavstvo vam, Janeza, obkrožite. Te pa ne, on tu s tabo vrsti stoji. Pa kaj se ti zmešal, veš koliko dela ima človek v Ljubljani? Župnika, mislim. Slavko, pa kak se ti obnašaš, pa kaj smo te s tvojim ateom tako zgojila? Ljubi Bog. Se pa te nimaš kaj bolj pametnega za delat, ko da z mamo zdaj stojiš vrsti. Kaj bi te delo? Bilo kaj, jajce bi si čoho. Slavkec, še zdaj imaš ta tik. Dobro, daj nehaj, mama. Jo, gospod novinar, ko bi vi vedli z Rudem, to njegov ata, moj mož, pokojni Bog mu daj večni mir, koliko sma mi dva truda vložila, da bi mu to odpravila. Yes. On je imel mošnjo v roki non-stop. Ti greš sama v trgovino, ti, ali kaj boš? Greš sama v trgovino? Poleg tega si mi obljubo, da še pred Božičem do svoje sestre lahko šla. Anica v Bistrci živi. Tu veš, ko se po Jozef klancu... Dobre, pa koga zanima, ki teta živi? Sem ti stokrat rekel, ne morem te pelat k sestri. Zakaj ne? Ker nisi bila pridna, ker ne moreš z občine v občino. Če pa družinski član? Ne moreš drugo občino, tu če je družinski član, ker rabiš ostani zdrav aplikacijo. E te pa ma tu kupla? Ne morma kupit, ker si moraš na telefon dat. Ja te pa mi daj na telefon! Ne moreš! Kaj boš dala Jurija 300? Za iPhone-a novega, da si gor naložiš? Pa kaj ti, Nord, to je skoraj cela moja borčevska penzija! Več kot Jurija 300 penzija imaš? No, mislim, tak pa z dodatki nekimi! Dvakrat si frpant v roki držala v času vojne, pa imaš Jurija 400 penzije! Jurija 400? Bolj proti 2 gre! Ne, da me ne bo kap, da me ne bo kap, ne moreš it! Tudi če imaš 2 Jurija penzije, ker nimaš to te aplikacije. Ja, kaj? Domu lahko grema, v gasne maluči, jaz grem svojo sobo, ti pa mi skodelico kave prineseš tako Cankaru. Kjera mu Cankaru? Jožetu, tko Ivanu Cankaru skodelico kave ti pravim. Slavko, kaj ti še vedno v svoj sobi živiš? Mama, v stanovanju živim na taboru, pa 2 otroka, mam. S kom? Ja, s ženo svojo. Kaj zdaj si že zihar, da sta tvoja, ker veš, kaj se o njej govori okoli? Si spoznal mojo mamo? Ja. Te pa z njo nakup naredi. Dobro, da nasledeš nebo za vitr, ja, resnica ni prej nič, vendar niko, mar se komu smo, pardon.